Urška Trampuš že več kot 15 let deluje kot coachinja za ženske na področju osebne rasti. V zadnjih 5 letih pa ustvarja tudi kot modna oblikovalka pod modno blagovno znamko Urši. Ta se dotika ročno izdelanih oblek in drugih modnih kosov, ki ženskam vračajo moč, vero v sebe, zaupanje vase ter seveda ženski božanski princip. Z Urško sva govorila o tem, kaj resnično je uspeh, kaj pomeni biti večno mlad in vitalen, ter kako to lahko dosežeš z osebno oziroma duhovno rastjo. Govorila sva o temah, ki so danes še vedno manjši tabu, ampak prihajajo vedno bolj na plano, prav zato, da človeka postavijo na njegovo pravo mesto in da človek v sebi začuti vse tisto, kar je, torej svojo božanskost in pa predvsem, da živi srečo. Urška, Ja, dobrodošla. Živjo. Long time no see, To je pa tvoj tretji obisk, ne? Ja. Prav vesel sem, da se namerata uskladiti enkrat na let. Ja, Čeprav res. zdaj, če sva čisto iskrena, nazadnje sem jaz šel pogledat, sva se dobila tlele pred kamerami 12. septembra 2024 je bila objavljena epizodica. Okej. Dobro, se ja. pravi, Tista, 2 letih. ta druga. Skoraj 2 leti, ne? Ja, to bo, let pa 3/4, ne? Sem mislila, da ni bilo toliko časa nazaj, se ja. veš čas gleda, da ga mečemo čez okno. Ja, no, kakor kdaj, ne. Skratka, ampak je pa ta občutek, no, da sva letno na zvezi. Ja, da sva, A je ja, tako? da delava kljukce. Da delava kljukce. Pa daj mi povej, kaj se je kaj zgodilo v zadnjem letu, pa pol, dobrem letu, pa pol. Kakšne spremembe doživljaš, si doživela v sklopu, ne vem, svojega razmišljanja, delovanja, tega, kar počneš, kaj sploh počneš, kaj več počneš kot takrat. Kaj več počnem? Ja, daj si malo duška, pa malo konteksta uriš. September 2024, takrat sem bila v bistvu glih eno leto po ločitvi, ne, praktično. In je bilo zame malo težje obdobje še vedno, takrat sem zelo predelovala še to. Kaj danes delam drugače? Ja, še bolj živim sebe, ne. Sej to je tako naravno posledično, ne. Še bolj sem pristna, avtentična, še manj dlak imam na jeziku. Nadaljuj. Parih je, bom rekla, odpadlo, ne. V bistvu sem imela svojo pot začrtano že zelo zgodaj, tako da se mi zdi, da je bilo vedno tisto sporočilo, samo delaj to, kar čutiš, pojdi naprej na tej poti srca, tako da praktično, bom rekla, sem svoje programe, svoje delo vsekakor obogatila in rastem v tem. Delam z vedno bolj čudovitimi ženskami, imam veliko skupnost, no, evo, mogoče res tista največja sprememba od takrat je ta moja, bom rekla, velika skupnost, ki me zdaj podpira, bom rekla, velika vidljivost na socialnih omrežjih, in pa različne priložnosti, ki v bistvu posledično temu prihajajo k meni. Jaz gledam, da mi vesolje se pošilja in jaz samo po občutkih izberem tisto, kar je pravo zame, rečem to ja, to ne in to je to. Tako da dejansko moram reči, da so bili zame to veliki kvantni preskoki, ne. Dejansko sem zgradila, bom rekla, nove identitete sebe, bom rekla, ne samo nove, ampak nov nivo doživljanja sebe. Se na koncu se gre za to, ne, kdo ti si in kaj lahko daš drugim in tukaj sem mislim, da zdaj res stopila v tisto pravo, pristno, avtentično sebe in da se to začuti, posledično pač tudi to začuti vedno več ljudi, kar pomeni, da je vedno več sledilcev, vedno več dela, vedno več prihodkov, vedno več uživancije. Na splošno pa, če pogledam svoje življenje zdaj pa 2 leti nazaj, delam predvsem manj kot prej. Bom rekla, da sem na nek način poskrbela tudi za pasivne prihodke, ne, se pravi, ko podjetnik začne v tej smeri razmišljati, šele takrat v bistvu pride nek uspeh, pa bom rekla, neki tisti pravi prihodki, tako da zdaj res uživam življenje, sem v tisti predaji in zaupanju in pride mi točno tisto, kar potrebujem. Zdaj sem v tistem ženskem magnetizmu, ne. In ne, za nič ne rabim skrbeti. Zjutraj se odločim, kaj bom, prioritete so pa niso, greš po občutku, ne. Nimaš to-do liste.
Dejansko moram reči, da si moram zapisati kakšne stvari. Zato je ti tako stroma. Tako sem gor povezana z unimi, da mi vsi tisti zemljaki ne pridajo. Ja. Ne, včasih moram res priznati, moram si napisati določene stvari, da ne pozabim. Imam tudi svoj zvezek, ker zdaj imam precej stvari, pa precej naročil po vsega. V bistvu jaz sem še vedno za vse na nek način sama. Daj ne hitro sam povej, za tiste, ki ne vejo, s čim se ukvarjaš. Okay. Se pravi, jaz sem že 15 let coachinja. V zadnjih 10 letih in še malo več, v bistvu glavnom za ženske. V zadnjih 5 letih se pokvarjam tudi z modo in to je vse povezano, to sem vse jaz. Jaz imam ogromno talentov in par sem jih izbrala in tiste zdaj napolno živim, tako da predvsem sem pa še vedno, mogoče ne najraje, ampak bom rekla, najbolj pristna takrat, ko sem z ljudmi, ko delam z njimi, se pravi, ko sem s svojimi ženskami, ko ustvarjam te programe. Učim se pa še, bom rekla, tega oblikovanja, mode, tega, da izrazim sebe tudi preko modnih kosov. Tega se pa na nek način še spominjam, ne? Se vemo, da tako se znamo, ampak se moramo samo spomniti, kdo dejansko smo. Tako da, coachinja za ženska, mama, bom rekla, v najlepši vlogi, ki je še vedno zame najbolj pomembna vloga in največja prioriteta, tako da tukaj je še vedno, imata vse bonitete. Drugač pa, ja, umetnica po duši, se veš, ne. Ja. Tista, ki raj kuhala, nekaj veš, kuhaš tudi. Ne, ki raj kuhala vam, medtem ko so se vi statistiku ukvarjali. Top shit, ja. Lepa leta. Se pravi, ali si skreirala zdaj v tem cajtu novo sebe, ali si en kup stvari, balasta svojega v sklopu razmišljanja ali pa občutkov opustila? Zakaj je šlo? Slečeš, ne, slačiš se, ne, slačiš strahove, slačiš neprave verzije sebe, ubijaš ego na nek način, se pravi, stare identitete odpadajo. V bistvu, ja, stare verzije sebe, ki, bom rekla, niso živeli tizga, kar si jaz recimo srčno želim, to spuščaš. Kaj to v praksi pomeni? To v praksi pomeni, da ti na nek način kot prvo pokažeš voljo po eni spremembi. Se pravi, ti razumeš pri sebi, da nekaj delaš še vedno, recimo ugajanje, ne. Jaz imam to zelo trdovratno, ne. Ugajanje je nekaj, s čimer se jaz spopadam zdaj že leta in mislim, da je zdaj res že zadnji čas, da še zadnja maska pade tudi tukaj, ne. Predvsem zato, ker sem tudi na nek način veliko izpostavljena in bom rekla, veš, tudi če si fizično lep, na nek način enostavno si skozi v nekem ugajanju, ker vsak kamorkoli prideš, te ljudje nehote opazijo, ne, ker bom rekla, če ne drugega in ocenjujejo. Ja, in ocenjujejo, ne, če ne drugega zaradi te fizičnosti. Tako da razumeš že kdaj, recimo jaz, ko hočem nekaj posnetane, ali pa včasih kaj posnamem, ker recimo pride sporočilo, jaz se veš, jaz v avtu snimam, ugasnem avto, ajde, da ji posnamemo to sporočilo. In jaz večkrat ne gledam nazaj. Varno ga zapelješ z ceste, a ne? Seveda, potem pa priklopiš kamero. Ja, tako. Seveda, točno tako, ne upoštevam vse. Sem ratala pridna, David. Ker včasih sem med vožnjo snimala in sem ene parkrat dobila tista že skoraj grozilna sporočila, misliš, sem tvoj avto in vsak moment boš dobila kaj uriti. Jaz okej. Tako da ne, varno ostavim, ampak, a veš, včasih sploh ne gledam video, ker čutim, da sem bila pristna, se jih dam gor in čau miško, ne ukvarjam se več s tem. Ampak včasih pa pogledam video, ki ga na nek način kao moram in takrat še čutim neko tisto energijo ugajanja, ne. In je tista plastika, pa pride, ne vem, čutiš se, kada je ena Barbie dala nase še dodatno krono, da bo še lepša, res brezvezane. In kad se pravi, se tega pri sebi zavedaš, ti greš takoj lahko v tistem trenutku v ta občutek, ne. Zakaj pa rabim še vedno ugajati, ker zadnji pa valjda nek strah, se pravi, še zmeri si nisem dovolj vredna, še vedno si nisem dovolj lepa, še vedno si nisem dovolj sposobna, močna karkoli, se pravi, greš v ta občutek ugajanja in rečeš, Urška, no, dajva mi dve tole spustiti, zdaj pa res brezveze, veš, to je 100 plasti tega, ne. A veš, kaj jaz, ko delam ženska, mi reče, na tem strahu so že delale, draga moja, pa še 15krat bova, najmanjkrat, se pravi, to so plasti tega, jaz sem imela plasti ugajanja v sebi, to je bilo 1000 plasti, se pravi, dajva Urška še eno plast dol, da ji sleci to ugajanje, da ji spust, a ne. In če gre samo,
Kar pomeni, da jaz potem naslednjič začutim, da je neka druga energija, ali pa za karkoli drugega gre. Tukaj imamo tudi razdajanje, ugajanje, mislim, to so pri ženskih danes, bom rekla, tisti tipični problemi. Če pa jaz vidim, da je to neka trdovratna zadeva, ker v bistvu, ali pa ta plast noče nikakor dol z mene, se pravi, pomeni, da je zadnji tukaj neka zgodba. Največkrat je to z prejšnjega življenja, takrat pa največkrat rabim mogoče tudi pomoč. Ne. Takrat pa potem kot vsak coach, ker ima vsak coacha, tudi jaz rabim pač, bom rekla, kopati in pač delati na tem občutku in razumeti zgodbo zadaj in jo spremeniti, ne, se v bistvu gre za to, da mi spreminjamo zgodbe z preteklosti praktično. Ja. Se pravi, gre za kombinacijo dela na sebi pa spuščanja kontrole nad tem, kaj okolica misli, pa mogoče nad tem, ker si misliš, da bi mogla biti in tako naprej. To je v vsakem primeru zadej tega, ne, če govorimo o ugajanju. Ne. Kontrolo spuščati, to je pa v bistvu nekaj, kar itak rabimo vsi. Ker pač življenje je igra. Ne. Se pravi, mi smo kot eni videoigrci, zbrali smo neko vlogo in vsi ostali so na nek način naši učitelji. Ne. In dokler smo mi v kontroli vsega, to je zelo moška energija, ne? Ker na nek način moški mora imeti malo kontrole in je prav, da jo ima, ampak ženska pa ne, ne? Ženska mora biti pa v čisto zaupanju in predaji. Ne? In ker ti izgubiš kontrolo nad tem, to je tako, da si ti ko ena, a veš, učiteljica skozi gor gleda, kaj se dogaja, ali z mojim telesom pri ženskah, ki so še vedno v strahu, ne? Ki so bile doživele neke zlorabe, ali pa imajo nek vzorc od prednic predsednika, da on si tako ogromno. Ne? Se pravi, da si ti v stalni kontroli nad tem, da moraš biti stalno budna, stalno v neki pripravljenosti. To je ta, on sem o tem govorila danes zjutraj na tem poslovnem sestanku, to je v bistvu doba preživetja. To ni življenje. A veš, dokler imaš torej ti strahove, dokler imaš nerazrešene travme, dokler nisi povezana s svojim telesom, dokler ne znaš uživati, mislim, gled enih, bom rekla, zadevc milijon, si ti v kontroli. Kar pomeni, da si v fazi preživetja, ne pa v življenju, v uživanju. Ne? In spustiti kontrolo je bistveno. Res, ker karkoli pride praktično, ni več problem, ampak je izziv. In ti razumeš, da ti ta stvar dela še boljšega, se pravi sprejmeš, rečeš ok, kot prvo rečeš sprejmem. Se pravi, ta stvar je prišla, ta izziv je prišel, prva stvar je, da sprejmeš. Ker če se opiraš, pride še več tega sranja, pa si jo tako riti. Se pravi sprejmeš, ok, kaj pa zdaj? Pa počasi si rečeš, ok, to pa to naredim, mogoče včasih rabiš sam prespat, pa pride drug dan odgovor, prosiš vodnike, prosiš višji jaz, prosiš celo vesolje za pomoč, ker na koncu imamo tukaj, bom rekla, tiste nevidne sile, ki nam zelo lahko pomagajo in sploh ženske, ki smo na poti srca, praktično nosijo po rokah. In takrat pa spustiš kontrolo, ker, a veš, jaz rada rečem, 50% naša usoda, 50% smo mi. Se pravi, nekaj je, kam si se ti rodil, nekaj je pa kaj boš ti iz tega v bistvu naredil, a veš. Ali boš žrtev, ali boš kreator, so v bistvu samo dve variante. In danes, če nasplošno pogledaš ljudi, ali žrtev, ali pa kreator, se pravi, ali ustvarja, ali pa se smil sam sebi. Potem na koncu, ko pa ti v bistvu že začneš že zelo veliko delati na sebi, pa zelo veš, da si, pa si že na poti srca, potem je pa 70-30. Je pa v bistvu tako, da si 70% od ti in res enostavno sproti manifestiraš vse iz sebe, iz občutkov, iz misli vse, 30% je pa vesolje in je predaja in zaupanje. Kako se bo na koncu stvar odvila, to pa moraš spustiti. To je pa ono pa stvar vesolja. To pa lej, ali prije to, ali pa nekaj božga. In to, v teh energijah jaz zdaj živim. Kadar nekaj pride, recimo neka priložnost, pa mogoče, a veš, je nek malček nekega dvoma, veš. Ker če ti nisi res 120% prepričan, pomeni, da to ni zate. In potem si sam rečeš, lej, ali to, ali pa nekaj božga. Naj se odvije, naj mi vesolje pokaže, če je to za mene. A veš, in potem ponavadi se res tako zgodi, da vidiš neko drugo plat, ali pa mogoče spoznaš eno osebo, kaj zadnji in rečeš, ne, tisto se pač dejansko telo preja. Če bi bil pa ti v stalni kontroli, si pa ti z egotom pri stvari. Ne zaupaš svojemu telesu in občutkom, ampak dovoliš ego, da iz svojih strahov in iz svojih nekih iluzij sprejme nekaj, kar je mogoče popolnoma napačno zate. In to je to, ne. Spustiti kontrolo. Jaz mislim, da to ni pomembno to samo za nas, ampak
tudi za moške. Ampak vedno bolj pomembno je to za žensko, absolutno. Ja. In kaj je recimo od tega, kar si, deva reči, še 2 let nazaj, ali pa lahko še dlje v preteklosti, kar si govorila ali pa izjavljala, danes zate ne drži več? Mislim, da ne vem, če je sploh kaj tasga, recimo, ne. Jaz Ni mislim, da sem... take radikalne stvari, ne? Ne, jaz mislim, da ne, zato veš kaj, jaz sem zmeri prevzemala odgovornost, a veš. Tudi kar se tiče recimo ločitve, jaz sem sprejela odgovornost za moj del tega, bom rekla krivde, ma ni krivda, ne smemo govoriti o krivdi. Ampak jaz sem res vzela svojo polovičko in jo predelala. Tako da v tistem momentu, karkoli sem povedala, je določena skupina ljudi rabila slišati. In jaz ne bi nič vzela nazaj. Nimam niti obžalovanj, bi stvari naredila drugače, kdo jih ne bi, ne, pač bolj bi izhajala iz neke samovrednosti, znala bi postavljati me, mislim, v sebi naredila drugače, škej bi bila, če bi imela ta mindset pri 20, ne, mislim, kakšna Ljubljana boh pa maj, ne? Mrače, ne? Tako v smislu, ne, ampak dejansko jaz nimam obžalovanj. Jaz ko vidim, da itak vse se je moglo nekako zgoditi in vse me je pripeljalo do te točke in sem hvaležna tudi tistim najtežjim izzivom. Tako da ne, jaz ne bi nič naredila drugače, ne bi nič drugače povedala. Ker tisti trenutek je bila tista Urška, tista verzija nje, tista in v tistem trenutku nekdo je rabo to slišati. In to je to, tako da ne bi nič vzela nazaj, definitivno. Cool. A tudi razlaga uspeha, definicija uspeha je ista zdaj, pa ista 5 let nazaj ali pa 2 let nazaj. Kakšna pa bila 5 let nazaj, se ne vem. Kakšna je zdaj? Daj kar povej, kakšna je zdaj, ali ljudje sploh prav razumemo to definicijo uspeha? Ne, seveda, da ne. Mogoče 5 let nazaj sem še vedno primerjala uspeh bolj z denarjem in z nekim, bom rekla, statusom, ne. To dejansko, sigurno lahko rečem, da ja, ne. Jaz se imam danes za uspešno, pa nimam milijonskega podjetja, ampak sem srečna, ker sem čustveno izpopolnjena, ker živim sebe, ker imam vso svobodo tega sveta, ker sem podjetnica, ker praktično delam 4 ure na dan, ker imam najlepšo skupnost žensk, ker imam 2 zdrava otroka, ker sem jaz zdrava, vitalna in fit, a ne, David? Se pravi, jaz sem si uspešna, se pravi, uspešen je človek, a veš, danes uspeh definiramo predvsem z neke moške plati in še vedno hvalimo, bom rekla, predvsem bolj tiste moške, ki imajo od 8 do 10 ur časa na dan, veš, kaj zjutraj gre, pa zvečer pride, najboljša motivacija sta mu žena, pa družina in otroci in vse in mislim, a veš, jaz večkrat rečem, če bi imela jaz tako ženo, kot sem bila jaz, ne, ker sem bila 130% podpora njemu, jaz, veš, kje bi bila danes, ne, se pravi, jaz nisem v življenju imela ene take podpore, ne, pa je bil, recimo, moj bivši mož edini človek, ki je rekel, lej, ti si res sposobna. Prvi človek, ki sem pač, od katerega sem to slišala, ne, razen od tebe, kdaj, ne. Ni za kaj. Hvala, David. Ne bom pozabila. Tako da, a veš, uspeh, ja, jaz mislim, da se itak definicija katerekoli stvari na koncu zmer spreminja, a veš, ker si ti boljši, ker si ti drugačen, ker si ti bolj srčen. In na koncu vidiš, da uspešen je tisti, ki, bom rekla, kot prvo je hvaležen za tisto, kar ima, ne? Zna izhajati iz srca in, bom rekla, deluje iz tiste globoke srčnosti v dobro drugih. Jaz mislim, da ko enkrat postaneš koristen za družbo, a veš. Meni je moj Jakov zadnjič rekel, mami, ti postaješ influencer. Jaz tako, to je ena beseda, kot tako namaram, ne. Ker jaz pač, mislim, da je splošno to besedo primerjamo, pač, a ne. Ja, dobila je tako čudno konotacijo. Ne bom rekla, ne, ne. Ampak on, ko me tako prvi moment rekel, sem jaz rekla, a res tako zgledam, kaj je na influencerka. Ampak, veš, jaz imam sporočilo za ljudi, a ne. Jaz mislim, da zdaj naprej itak bomo taki ljudje imeli na nek način še večjo podporo, kot prej, veš. In če ta sistem 3000 let podpiral bolj moške, mlade moške, nekem uspehu, ne, smo zdaj na vrsti mi ženske. Tako da jaz mislim, da ne pomeni, da nas čaka ne vem kakšen uspeh. Ampak vsaka mora stopiti na svoje pravo mesto in to velja isto za moške. In to je uspeh. Ker si ti na pravem mestu, ko ti delaš tisto, kar v čemer uživaš, ker to zate igra. Ker jaz ne ločim med delom in prostim časom, zame je vse eno in isto. Jaz pač ali šivam, oblikujem, ali delam ženskami, ali
bom rekla, snimam vodeno meditacijo, je to za me samo užitek, to za me sploh ni več delo. In jaz mislim, da pa pride do tega, da ni več te ločnice in tudi, da tudi ta spiritualnost, ki je tako obrabljena, v bistvu postane eno samo uživanje življenja na zemlji, to je uspeh. Se pravi, ko se ta fizičen rezultat, da je reči v navednicah, pa občutek, ki se zlijeta v eno. Ja, v bistvu ja. Ko je v bistvu zate čisto vse uspehno na nek način, a veš, vsega si vesel, a veš, jaz imam ful rada ljudi, ki vse vzamajo za dobro, a veš, pa že od nekdaj tako, a veš, so eni, ki ne grejo v žrtvo, ne jamrajo ali pa ne delajo z muhe slona, a veš, tisto drama queen varianta, ampak so ljudje, ki vsako stvar vzamajo za dobro. In jaz mislim, da kaj enkrat to dosežeš, da karkoli pride, rečeš, okej, ne? Zakaj pa to zdaj? Še boljša bom, ne? Nečesa me učil, vesolje hoče še boljšo mene, ne? Se pravi, to tudi, v bistvu, ko se enkrat poslovniš, to tudi pomeni, da tebe vesolje odpira tudi za več prihodka. A veš, za večje, boljše priložnosti, za druge ljudi. Mislim, ti se začneš odpirati vsemu praktično, a veš, in ko ti rasteš pa skupaj s poslom, kar je bistveno, ne? A veš, jaz poznam veliko uspešnih ljudi, ne, karikiram uspešnost, sistemsko uspešnih, ki imajo 3 hiše na morju, pa barko, pa na milijone, ampak v sebi so prazni, nimajo prostega časa, nimajo zdravja, sprav to ni uspeha, ne. In s podjetjem sploh, oziroma s tvojim poslanstvom moraš ti skupaj rasti, ker ko ti skupaj rastaš, se v bistvu odpiraš res za vse skupaj s tvojim poslom in v bistvu se s poslom si zlitne. Jaz imam zdaj poslovni coaching, ker imam zdaj en nov program, uspešno delujemo, mislim, zdaj imam ful v tem programu in je prav to tako, mislim, to je to, ti in tvoj posel sta eno, a veš, kje v bistvu so še blokade med tabo in tvojim poslom, tam moraš ti zrasti, ne? Tam moraš ti nekaj doječe, ne? Ker pa si ti enkrat popolnoma zlit s tvojim poslom in posel sploh ni več tvoj posel, ampak življenje. Takrat pa itak imaš vse, ne? Takrat pa ti je itak dano vse, ker tudi izhajaš iz svoje avtentičnosti, ker vemo, da je najvišja frekvenca svoje srčne energije in praktično dobiš čisto vse, kar si želiš. Poznaš take ljudi, dosti takih ljudi, kjer jih je več. Se pravi, takih, ki so uspešni, so tudi nekaj dosegli, pa so zadovoljni tudi, ko se zastor zapre, a veš? Zelo malo, mislim, ne vem, če koga poznam. Ja, mislim, jaz bom rekla, govorim zase, ker zdaj to že recimo pol leta živim res do polnosti, da bi pa jaz poznala takih ljudi. Prav veliko pa ne. Ne vem, če sem spoznala 2 do 3 mogoče v življenju, pa še to so bili moški, ki so zelo dobro vedeli že od majhnega, kaj si želijo, pa so sami sebe v bistvu s svojimi rokami nekaj ustvarjali. No, to so bili najbolj srečni tisti, recimo, eden je bil s Treviso, glavnem Italijan. Mislim, to so bili ljudje, ki na nek način so ustvarjali res nekaj sami, so bili hvaležni za to, so naredili milijone, ne? Ampak hkrati so pa skromni in preprosti in taki, a veš, nič se ne dajo nad druge, s tabo govorijo isto, ali si CEO, ali pa si navaden smetar, pač ljudje, ne, tista, mislim, imajo v sebi neko humanost, ne, a veš, neko človečnost, ne. Jaz mislim, da moramo vsi nazaj tja, ne, a veš, kakle imam, pač bom rekla, sistem dviguje osebe, ki niso najboljši vzor, da bomo pač iskreni, ne, mislim, na vrhu ali kjerkoli, pač tudi vse vemo, kako je, ne, pač marsikdo je vzor, ampak ni dober vzor, tako da, mislim, da je čas za prave vzore, tako da, ja. Cool, veš, kaj so zdaj? Pri energijah, ne, ti veliko govoriš o energijah na splošno, pa o moški, pa o ženski, še posebej ženski energiji. Ja. Daj mi povej, v čem je razlika? Pa zakaj med nami, okay. Ja, med tema 2 energijama, ne? To so 2 kategorije energij, ne? Ja, ena je malo mogoče zapostavljena, ena je pa malo bolj na piedestal postavljena, ne? Recimo moška. Recimo, da smo v zelo patriarhalnem sistemu, ampak to ne pomeni, da so moški najboljšim, ne? Ker mi vemo, da imamo vsi obe energije v sebi. Pač, dejansko za žensko to velja, da če pač bom rekla, nima zbalansirane in pozdravljene moške energije, da iz njene spolne kreativne energije ženske
energija v bistvu preko biopolja, ki ima luknjice zaradi tega, ker ni zaščite dobrih mej, bom rekla konkretnih mej, ker se ne zna postaviti zase. Njena energija uhaja, se pravi, tukaj mora biti pač vsakem zbalansirana moška in ženska energija. Tukaj smo, vloge imamo, ne, pač vsi smo svetloba, vsi smo duša na dušo, ampak imamo pa te vloge, ne, se pravi, moški kot energija, to je akcija, vizija, cilji, res doslednost, fokus, ne. Pač vi to obvladate, vi imate res, pač, ko imate fokus, vas pelje vse, mislim, ko veste, zakaj ste tukaj, to je gas, ne. To je res gas, to je tu akcija, čista akcija, ne. Za žensko je ta energija v obliki moškega, ne, na dveh nogah, pač, bom rekla, neka varnost, ne, neka zaščita, se pravi, on je na nek način njena zaščita, res. On je pač tisti, ki za njo ustvarja čustveno varen prostor, da je ona lahko sami svojih pač hormoni in viharji, to, kar ona je, ne. Na drugi strani je pa ona za njega v bistvu, bom rekla, nek vstop v višje sfere, če lahko rečemo, ki mogoče je malo bolj božanska z tega vidika, ona je portal za novo življenje, ona je portal za kreacijo, ne, ona je vabilo njemu v najvišje užitke s telesom, najvišje, bom rekla, najvišja sporočila, ne. Jaz vedno rečem, če ima ona neko idejo, jo on lahko zrealizira, se pravi, skupaj sta močna, ne, ona dva sta skupaj, se pravi, oba v svoji vlogi, oba z obema energijama balansirana, to je power couple, ne, mislim, takih parov je zelo malo poznam, par takih parov, moram reči, da to je izreden lep krog energije, mislim, to je taka vzajemna podpora in rast, da to je dio pamet, to je že druga dimenzija, ne, pač to, na to se zdaj na nek način kolektivno tudi pripravimo, da gremo na ta višji nivo, tudi kar se tiče partnerstva, tako da to so pa največje ločnice med nami, vsak ima svojo vlogo in tukaj smo, da jo prevzamemo, danes pa žal, mislim, jaz, če dam Italijo za primer, tam je večina moških v ženski energiji, ne, so vsi malo poženščeni, ne, in v obratni smeri so ženske, ki so že smožačene, ki so, se na eni strani dva lahko ful dobro funkcionirata, če je on v ženski energiji, pa ona v moški, pač ona nek način sta yin in yang, ampak, a veš, na otroke pa to zelo slabo vpliva, ne, ker ženska v moški energiji, moški v ženski energiji, mislim, to je kaos, ne, tudi otrok se pravi, nima pravega vzora, ne more se poistovetati v bistvu s tem, kdo on dejansko je, ker je že doma in tak kaos, ne, tako da imamo svoje vloge, orangdec je orangdec in ženska, ki je ženska, senzualna, topla, mehka, mislim, to je najlepše darilo za njega in obratno je on njeno največje darilo. In kako pol v svetu, ki forsira to moško produktivnost, ženska ohrani samo sebe pa svojo mehkobo, da ne postane ob tem šibka, recimo. Tako je, ne, mi dokler delujemo iz glave, iz kontrole, da smo v kontroli govorila, iz moške energije, se pravi, dokler je srce zaprto, ne more ona biti za njega, ne, v bistvu ga ne čuti, bom rekla, mogoče mu tudi ni dovolj hvaležna za vse tisto, kar on je na nek način in kar ji že daje, tako da večina ljudi je v nemoči, ne, pa tukaj ni važno, ali govorimo o moški, o ženski, ne. Sistem in vere so nam dali občutek, da smo mehni, da svoje usode ne moramo spremeniti in smo stalno v neki nemoči, ne. Stalno smo v nemoči, tako da, ko pa enkrat, bom rekla, sprejmaš na nek način svojo usodo, svojo situacijo, potem pa se veš, ne, potem se pa odločiš za nekako boljšo verzijo sebe, ne. Narediš tiste prave korake v pravo smer in iz sebe lahko narediš celo čudo. Jaz mislim, da se ljudje ne zavedajo, kaj lahko mi vse postanemo in kako lahko drugače živimo. Ker to, kar smo bili naučeni, to je en kup laži, res. Škoda nas je, no, ker smo res božanska bitja. Ampak večina ljudi je svojo božansko zdalo ven iz sebe, ne, tako da. In se spremembe boji, ker načeloma večina misli, da s tem bo izgubila samega sebe, a ne? Ja, jaz vidim pri ženskah. Stara verzija samega sebe. Ja, veš kaj jaz vidim pri ženskah, ne? Ja, veš, jaz se pa bojim delati na sebi, ker potem bo pa on se drugače obnašal do mene, ali pa ne vem, ga bom zgubila, ali pa bom, ne vem, se mogoče pri starših bolj postavila zase, pa jih bom starše zgubila. Jaz vidim, ljudje si delajo neke scenarije, neke, veš, mislim, dokler ti ne prideš do nekega problema in izziva, daj spusti to, ne? A veš, v smislu, ljudje
grejo Ne, že prej na bremzo pritiskati, ne? Še preden si sploh spelo, a to hočeš reči. Ne privabiti k sebi nekaj, kar sploh še ni pri tebi. No, to. A veš, to mi v našem biopolju so informacije in so vse, kar v tistem trenutku pride, je že vstopilo v naše biopolje, ampak večina ljudi gre pa toliko z egom v neke strahove, iluzije in scenarije, da enostavno potem svojim fokusom, ker je fokus tam, se ustvariš, v bistvu privlačijo najslabši problem, izziv karkoli. Se pravi, še preden se karkoli zgodi, imajo vsi v glavi neke scenarije in dejansko potem se lahko še 3-krat slabše zgodi zaradi tega. Glede danes sem rekla, se govorila na primeru pač strah, izgube, recimo otroka. Moj prijatelj za zančijo skrbelo, kaj je šel pač njen sin po dolgem času, prvikrat v življenju z bendom so šli nekam v tujino, in jo je pač zelo skrbelo, kako bo, če se mu kaj naredi. Pa sem jaz njo vprašala, a ti rabiš to izkušnjo? Vprašaj se. A ti zdaj kot mama tega fanta rabiš izkušnjo, da se njemu kaj zgodi, pa da ga zgubiš? To je tako fantastično vprašanje. In ona v tistem momentu tako na 2 minute bila tako rekla, ne rabim. Sem rekla, no pa spust. Se pravi, zakaj bi neki čarali že naprej, če pa tega sploh ne rabimo. Mi veliko stvari privlačimo že na ta način, ko mislimo, da nekaj rabimo, ampak dejansko ne. In zelo malo rabimo, da dobro živimo dejansko. Res zelo malo. Mislim, tukaj na koncu padeš v neko tako skromnost, ker res rabiš samo sebe, srčne ljudi okoli sebe, bom rekla, nek posel, ki ti daje užitek in to je to. Nič drugega ne rabiš. Ne rabiš milijonov, pa ne vem kakšnih hiš, pa statusa, pa prepoznavnosti. Ne. Uživati v trenutku in tukaj sem dal. Vse ostalo je tako spontano pride in to je to. Veš kaj, da mi razložiš malo tole, ta termin biopolja. Aura. Biopolja, aura. Ne vem, ko praviš, informacije so znotraj biopolja, pa zagrabaš, oziroma pa je po tebi odvisen, kjer boš zagrabil informacijo. Seveda, mislim... Kaj je to biopolje, a veš? Ja, biopolje je tvoje energijsko polje. To je skupek v bistvu tvojih misli, tvojih dejanj, odločitev, tvojih emocij. Praktično biopolje je skupek vsega tega, kar ti si. In jaz vedno rečem, da, ko imam to terapijo nadaljavo, jaz vstopam v to polje informacij. Pač v tvojem polju so informacije o tebi. Se pravi, razne. Glede preteklosti in prihodnosti, se vemo, da obstajata vse v tem trenutku. In če ti pomisliš, mi smo vsakodnevno bombardirani z informacijami. Praktično vojna, ki se zdaj dogaja, je vojna z informacije. In ne samo to, da imaš ti v tvojem polju določene informacije in da podobne privlačiš, ti se na vsakodnevni bazi odločaš, katero informacijo boš ti živel. Ti imaš vsako jutro priložnost, da rečeš, ali bom živela zdaj tisto bogourško, kaj sama, pa se ne vem, karkoli, včasih kakšna stara verzija mene, ali bom pa živela najboljšo urško, ki itak dela vse z levo roko, pa ji vse pride, pa je magnetična in jo boli za vse. A štekaš? Se pravi, ne gre tukaj samo za to, kakšne informacije mi že imamo, ker življenje je skupek odločitev. In dokler se mi odločamo z glavo, največkrat se pač nažal odločamo napačno. Ko pa ti začneš srcem se odločati, pa tudi te informacije ne samo drugače dojemaš, ampak si v neki energiji razumevanja in se sproti v bistvu potem res odločaš, kaj zate in kaj ni in katero verzijo sebe živiš. In z vsemi tistimi informacijami, ki ti ne pašejo, lahko ti delaš kar češ, ker imaš to moč. Ker ti enostavno zdaj, če so težje stvari in so zadnji težki strahovi, včasih je treba tudi kakšno prejšnje življenje pokukati, včasih je treba kakšno orang travmo rešiti, ampak, veliko lahko pa sami naredimo, na vsakodnevni bazi, Ker če se ti ene stvari zavedaš, pomeni, da si že pol naredil. Samo tebi odvisno potem, kaj boš to informacijo. To je spet informacija. Kaj boš to informacijo naredil? A boš še vedno živel, a boš še vedno futral? Ali pa boš rekel, tega ne rabim več. Tako kot strah. Strah je, veš, mi v našem biopolju imamo, veš, ljudje imajo ful sivo auro, ful temno auro. Pač naša aura, kadar smo mi energijsko pretočni, kadar smo mi v svojem stebru, kadar se počutimo varni, smo kreativni, smo v moči, smo srčni, se izražamo, torej ta asertivnost, ko smo povezani z izvorom, naša aura je polna barv, Mi smo, kaj na Mavrica smo, razumeš? Ampak, veš, že to, da si recimo samo povezan v sistemu, da si ti v sistemu, da ti vsak dan pač
politiko gledaš, bom rekla, informacije, da bereš časopise, ti imaš luknje v tvoji auri. In v tvojo auro prihajajo, bom rekla, zelo temne energije sistema in nepravih informacij, predvsem pa strahu. Se pravi, ti se na vsakodnevni bazi filaš s tem. In ne samo, da ima tvoja aura luknje, v bistvu praktično tvoja aura polna informacij, ki jih ti sploh ne rabiš. Ti se pa z njimi ukvarjaš. Ne vem, jaz sem zadnjič srečala po dolgem času enega znanca, on je drug človek, on je zdaj padel v tak strah, kaj bo, on že dela neke scenarije in on je toliko upet zdaj v sistem, da takole, jaz sem prav videla, kako ga roke sistema grabijo, ratov je siv, dokler smo sistema vsaj itak staramo 100 na uro, ne, to je taka resnica, da padeš dol, ne. Prav duši ga. V bistvu toliko neprave informacije živi in futra na dnevni nivo, da je senca od samega sebe ratov v 8 mesecih. Kar sem ga nazadnje videla. Res. Ampak sem hotela, da povedati, ampak on ostaja v tej vlogi, izbral je zdaj neko vloge žrtev, vsi so drugi krivi in samo ne, komu bi stopil iz tega ven, ker ima to moč, ampak on se je tako odločil, da ne. Veliko govoriš tudi o večni pomladi. Kaj zate pomeni večna pomlad? Ja, to se zdaj dobro, bom rekla... Izhajajo iz tega, kar si jih kar povedala. Izhajajo iz tega, kar sem dejansko povedala. To so spet prepričanja, ne? Kako se mi staramo, zakaj bi se mogli starati. Ne? Mi smo videli naše babice, tiste tipične, s tistimi izključenimi hrbti, ki so imele na sebi ogromno bremen, lase pokrite, ker ni smela spolne energije pokazati. V cerkev prav je skozi hodila, pa molila je za svoje in zase, pač bila je čisto zatrta v tem, kar ona dejansko je in živela neko res daleč najslabšo verzijo sebe. Ampak danes smo ženske svobodne, danes smo vsi svobodni. Danes imamo pa res toliko orodij in vsega, da že to, da si ti energijsko pretočen, kar pomeni, da tvoje telo teče od korenin, ki jih imaš, se pravi središča zemlje, gor do tvojega izvora. To je v bistvu največje stanje tvoje vitalnosti in zdravja. Ti v bistvu praktično dihaš globoko, dihaš sebe, si res, bom rekla, odprt, za sprejemanje, za dajanje. Si zdrav v pravem pomenu besede, kar pomeni, da si mentalno zdrav, da si čustveno zdrav in da si fizično zdrav, predvsem pa si v najvišjem stanju avtentičnosti in takrat se vse na nek način upočasni, ne? Kar pomeni, da se ti pač počasneje staraš, ne? Ker živiš nova prepričanja, ki tebi pač, bom rekla, ki delujejo v tvoje najvišje dobro, ti živiš neke resnice svojega srca, ne. Spet, se pravi, nisi v sistemu, se pravi, si stopil ven, nisi ugrabljen, ne, se pravi, ne tvoje emotivno telo, ne tvoj mindset, ti praktično deluješ iz nekih srčnih resnic, ne, živiš na polno in dihaš na polno, se pravi, tudi to, vitalno, šport, se pravi, en človek, ki je energijsko pretočen, skrbi zase, se ima rad, ne, dobro ve, da pač kaj je za njega v redu, kar se tiče prehrane, se pravi, redno gibanje, hrana, dober mindset, srčno, se pravi, v tej energiji ljubezni do sebe in pač, če pa še počneš to, kar je, bom rekla, za skupno dobro vseh, ne, se pravi, da si šel v svojem poslanstvu, staranje se dejansko počasni in počasneje, bom rekla tako, telo se itak stara, ne. Mi vsakič, ko gremo spat, se na nek način postaramo, ne. In najbolj zanimivo je to, da manj spanja, kar rabimo, manj se staramo. Ker ko si ti enkrat energijsko pretočen, to pomeni, da si 100% v svoji energiji zjutraj in zvečer. Se pravi, rabiš malo spanja, rabiš čim vedno manj hrane, tudi v bistvu, ne. Rabiš čim manj ljudi tudi okoli sebe, ne. Dejansko si toliko prvinski vsem, kar počneš, da rabiš vsega zelo malo, no. In ne govorim zdaj o tem, da greš pa ti zdaj lahko živeti tam sred gozda in ne. Mi smo socialna bitja, mislim, da nas mobiteli so za mene ali pa socialna omrežja nekaj, kar, bom rekla, nam služijo in naj nam služijo, hvala Bogu, da je tako, ne. Ampak rabiš pa res bolj malo in se pravi, danes se bomo starali drugače. Jaz mislim, da tudi prihaja to zvočno zdravljenje, prihajajo, bom rekla, vse te resnice ven v pravem zdravju človeka. Jaz mislim, da človek lahko brez skrbi živi v dobri energiji več kot 100 let, sigurno.
Dolgoživost je kar mainstream debata. Ja, to vsekakor, ne. Ampak imaš pa pristopov čuda, ne. Itak, ampak ti danes pomisliš, saj nekako sistem ali pa farmacevti, ne, so nam na nek način podaljšali življenje, ampak na račun česa, to je životarjenje, to ni življenje, ne. Se pravi, če imaš ti 12 tablet na dan za pojesti, tudi neko umetno te držijo pač pri življenju na nek način, ampak to ni uživanje življenja, to je pač, ne, to je spet zaslužek za une tam, ne. A ka pa ti tega ne rabiš, ti si neodvisen od vsega, razumeš? Ti rabiš zdravo, živo hrano in veselje v srcu. In potem, če imaš vse to in recimo, enostavno se vse upočasni, ker tudi čast potem na nek način ne obstaja. Ker si skozi tukaj in sedaj in v tem izhajaš iz trenutka in je zate vseeno samo lepota in ljubezen. Ja, gre za stanje duha, ki si ga v bistvu izbral. Ne toliko za vzdrževanje enega nivoja energije, ker mislim, da s tem imamo ful. To je življenje, ne? To ni životarjenje, več to ni preživetvena faza. Recimo, danes sem izrazila v en zelo zanimiv porast, izraz, ne, da večina žensk je v tej preživetveni fazi, kada bi bile v grmovju in bile v strahu, da bo zdaj vsak moment en dinozaver pač skočil na nas ali pa en medved, zaveš, ta veš. A ne, ko si skozi napet, skozi telo je zakrčeno, enostavno ne dihaš trebuhom, ne. A veš, to je preživet in v tej fazi praktično je večina ljudi, ne, se pravi. A veš, ko si potem kot tej mahkobi in lahkotnosti in zaupanju, pa življenje rata, ne sam igra, ampak rata lepo. To je čist nekaj drugega od tega, kar smo mi vajeni na nek način, a veš. In časa ni več in vsega rabiš manj na nek način, ustvarjaš iz sebe, vesolje te razvaja, res uživiš neko obilje, ne, ki spet za vsakega pač ima svoje prioritete, a ne. Ampak telo je dlje časa zdravo in to je to, ne. Peva še malo na tematiko partnerstva. Kaj je in če obstaja popoln partner? Ne, to so iluzije, ne. Kaj je čim boljši približek popolnega partnerja? Ti ne vem. Upam, da ti bom kmalu znala povedati, ne. A gre tukaj, no, ko pride do partnerstva, pa deva tako reči, a gre tukaj za združitev dveh izdelanih oseb, izdelanih v narekovajih, ali gre to za dve, ne vem, taki polovici, perfektni polovici, ki se pol zedinta in sta cel krog. Veš kaj teh izrazov, duša dvojčica in sorodna duša ful velik, ne. Jaz mislim, da gre bolj tukaj za neko komplementarnost, ne. A veš, ampak ko imaš ti tak sebe rad, se naučiš biti sam in ne rabiš nikogar, ne? Ker tisto, dokler nekoga potrebujemo in dokler karkoli potrebujemo, smo itak spet, ne? Vsi napeti, če to dobimo. Ko si pa enkrat fajn sam s sabo in si fajn sam, po eni strani je nekdo samo nek bonus vesolja, bom rekla. Tako mislim, dve dodelani osebi, ki imata vsako svoje življenje, hodita skupaj pač, bom rekla, drug ob drugem, vsak po svoji poti, a ne. In potem se tukaj dopolnjujeta, mogoče pomagata, ne, mogoče lahko tudi skupaj delata, ne, to je itak potem na nek način idealno, da najdeš nekoga, s katerim se tako dopolnjuješ. Tako da, a veš, vse te zgodbice o tem, pa princ na belem konju, jaz mislim, da večina žensk še vedno živimo v iluzijah. Tudi jaz še kakšno živim, sigurno imam še kakšno za spustiti, ne, kar se tega tiče. Ker zdaj sem že kar nekaj časa sama in pač bom rekla, si želim nekoga, ne, ga ne potrebujem, si ga pa želim, tako da bo v tej temi kmalu, ki je rekla, upam, ne, no, ja, veš, ko pride kakšen mojster, veš, ka ima jajca. Enkrat na leto, ne? Drugo leto bo druga tema, tako da lej, ne pride. Še dobro, da imamo to frekvenco srečan, ne. Ja, točno tako, no. Evo, upam, da bo. Ej, da mi što povej. No, to vidiš ena taka, so nebesa res kraj na zemlji, in kaj nas, ali pa kdo nas preprečuje, da vanj vstopimo. Ja, jaz. Ja, jaz jih zdaj živim, no. Jaz sem pa res, da se mi zdi pa tako lepo življenje, pa tako sem vodena, varna, zaščitena, da se mi zdi, da ima res. No, mimo katerih vratarjev si pa mogla iti, mislim, ali pa si jih mogla prelesičiti. Vratarjev? Ja, ne. A so bilo to so bila verjetno neka stara prepričanja. Ma preko sebe na koncu. Ja.
A veš, sam preko sebe, na koncu smo si sami sebi največja samosabotaža. Mi sami sebe sabotiramo, ker ne vemo, kdo smo in kaj vse zmoremo dejansko. Tako da jaz sem mogla samo spustiti vse te stare verzije Urške. Ena je bila v iluzijah, da pride princ, druga je bila v iluzijah, da se bo spremenil, tretja je mislila, da je bo kar, ne vem, a veš, služba padla na glavo po eni strani, a veš, pač sam preko sebe sem mogla. Preko, bom rekla, nekih starih prepričanj, ki so bile meni dana, ne kot punčki, ki so bili mi dana predvsem od staršev, vzgoja, se pravi sistem, sam, predvsem pa preko iluzij. Mogoče najbolj trdovratna vrata, ki jih imajo vsi, ne, bom rekla vratari, kot si rekel, so prav iluzije. No. Ker to v bistvu, to je laž. To je laž, ki jo živiš in v kateri upaš, da bo nekaj drugače. Ne. Vem, da upanje umre zadnje, ampak to je še vedno laž. To je še vedno natek. Urška, skodaš kaj dodati? Ne. A kaj bereš? Ne. A imaš cajt? Nimaš cajt? Ne imam cajt. Da bi imela. Nobena knjiga me ne pokliče več. Ne, svojo itak že toliko let pišem, da ne vem, mogoče. Daj nekaj, kje smo? Ma jaz sem. Kje smo, na kjeri strani? Stran 242, ne, malo več. Že? Ne, saj sem vmes že toliko. V bistvu sem vmes že toliko knjig napisala, da bi lahko res že eno konkretno izdala. Toliko vsebine pa toliko teksta, da bi bilo za verjetno par knjig. Ampak veš, jaz se pa v določenem momentu vprašam, a jaz to rabim? A veš tisto? Ja, zdravo vprašanje. Ne, zelo zdravo vprašanje, ker jaz v tistem momentu, a je to spet nekaj, da se jaz dokazujem, če imam knjigo? Že sem vmes toliko knjig poslala ženskam, pa toliko sem jih po mailih poslala, pa vsak je nekaj dala, a jaz sem že na nek način dosegla svoje. Jaz sem že dosegla toliko ljudi, toliko sem že veliko za njih naredila, da lahko danes rečem, pizda, če grem danes v pokoj, ne, sem veliko naredila. Ali pa če danes umrem, sem pustila par nekaterih svoj pečat, sem svoje naredila. Tudi recimo kot mama. Jaz vem, da če danes umrem, sem kot mama njima dala vso toplino in ljubezen, ki jo lahko premore mama in sta v bistvu najlep zrasla v tem, veš, tako da, veš, pa se res začneš vprašati, pač res vprašati, a jaz to sploh še rabim? Ne. In pa je, okej, ne pride tisto, kar rabim, spustiš. Tako da, ne berem knjig. Zadnji sem po dolgem času kupila Jano, ki je bil moj članek v mojem celibatu tam, po dolgem času. Jano, revija Jano, ja. Ja, Jano, jaz sem kupila Jano. Mojo bestičko zelo. Najkrajša verzija knjige je to, ja. Sem pa kupila eno revijo z modo, ne. Tako z oblikami, sem dala 200 € za njo, taka beštja, res moja ima 4 kile. Ampak tisto sem si pa res tako vzela in jo energijsko prav čutam in obleke gledam. Jaz, če imam 20 minut časa, jaz obleke gledam, ne, pač to je zdaj tista, bom rekla, tisto poslanstvo, ki me zdaj do konca, bom rekla, vabi v to, da ga, oziroma ta Urška vabi, da jo stopim v njene čevlje, bom rekla, da zdaj pa res grem na polno v to in da počasi začnem spuščati ta coaching in vse, kar imam, ne. Ker dejansko me kliče zdaj, veš, kako pravijo, zdraviš druge, dokaj zdraviš sebe na nek način, ne. In mogoče zdaj res čutim, da je počasi zdaj čas, da pa res se posvetam, mogoče modi malo več, pa tukaj začnem, spuščati ta del Urške terapevtke coachinje, ker sem veliko dala drugim, no. In tukaj čutim, da res knjiga ali ne knjiga, brati, ne brati, bom rekla tako, kaj enkrat živiš svoje resnice, veš, sej, mi smo že tudi, recimo jaz veliko objavljam na socialnih omrežjih, nehote kaj poskrolam, pa kaj pogledam, ne, in jaz danes znam zbrati, kaj je dobro za mene. Knjige pa ne potrebujem, ker ne potrebujem energije nekoga drugega v tem smislu, veš. Enostavno me ne pokliče več. Jaz včasih se spomnim, jaz sem mogla iti v knjigarno, mogla sem si jo kupiti knjigo, me ne poklicali, jaz sem mogla iti noter, jaz sem točno vedela, katero knjigo vam jaz kupila. Ker tisto knjigo sem jaz rabila in sem jo požrla v 3 dneh dobesedno, razumeš? Zdaj pa nimam več tega, ker imam enostavno toliko sebe že pri sebi, da sem sama sebi najboljša knjiga, veš. Saj to je to, veš, to je tisti cilj, ker si sam sebi najboljša lekcija, najboljša izkušnja, najboljša knjiga. Ja, se zato boš pa svojo dokončala. Mogoče en dan, lej. Mogoče bo to ta glaven razlog, da dokončaš, a veš? Ja, če ne, pa tudi ne, a veš. Ja, se so ugotovila. Baš me briga, res. Kje ponujaš vse tole, na kateri spletni strani, preden se lotva še zadnjih vprašanj? Ja, tako. www.urši.com, ursh,
y.com, okay. Vsi tipkujejo Urši, pač ne gre. Ne. Ja, Urši.com, tam imam vseeno, ampak drugače sem pa ful na socialnih omrežjih, tako da meni tako posodobiš TikTok, Facebook, Instagram, tudi na LinkedInu, ki imaga kdaj objavim, da se vsake toliko malo tam pokažem. Drugače imam pa vse na spletni strani. Mislim, če si ženska in če to poslušaš, potem se ti splača vsekakor mi slediti, ker res na dnevni bazi skoraj na dnevni bazi dajem različne nasvete in izkušnje tudi iz terapij, ki jih pač, bom rekla, imam skoraj vsak dan. Tako da, ja, veliko dajem tudi takih, bom rekla, brezplačnih koristnih nasvetov. No. Jaz sem vedno taka. Cool. Čim je meni nekaj pomagali, jaz sem celemu svetu mogla to povedati. Pač, ne. Ker če pomaga meni, lahko pomaga tudi tebe, ni to dobro. Poznam to. Ja, ker si isti, ne. Ja, itak. Deva še finalnih 5 kratkih, če si za to? Sem. Ok. Noben me ne čaka, David. Kako? Noben me ne čaka. Najboljši ritual za sproščanje telesa in duha danes proti, 2-5 let nazaj. Aha. Kaj ti je bilo 2-5 let nazaj? Čista terna, zdaj ti je pa tako, pa imaš čist nekaj drugega, recimo. Mislim, da kle smo kar na istem, se mi zdi. Mislim, vedno vodena meditacija, to je tako, imam jaz že 16 let sigurno, vsak dan. Ok, wow. Ja, res temu, to pa nekaj, kar jaz pač enostavno, če ne drugega si dam eno mirno glasbo, pa se sam spustim v telo, gremo v hvaležnost in se smejem življenju, da besedno res. Šport pa je tako, se veva, David, ne. Brez tega pa ne gre, sploh tudi, kad delaš na sebe, ne. Mi moramo razumeti, da vsa ta siva energija se more tudi iz fizičnega telesa ven, tako da gibanje morje, sem itak zaljubljena v morje, bikini je tako moj najljubši outfit ever. Fin outfit, ja. Outfit ever, tako jaz bi bila lahko skozi v bikinkah, tako da šport, meditacija. Zdaj sem tudi zadnje čase, ko sem bom rekla, jaz sem ful, tako obožujem v bistvu ta zdrav način življenja, pa te zdrave recepte, pa te presne sledice, pa to. In zelo na nek način jaz sem tako v zadnjih 3 mesecih spoznala, a sem jaz malo obsedena s tem. Veš, a mene to pogojuje, a sem jaz tudi tukaj spet v eni kontroli. A veš, ker življenje je hrana, to je užitek, to je življenje. Mislim, če ti ne uživaš v hrani, ne uživaš v življenju, praktično hrana je življenje, je isto, ne. In zakaj bi se nekaj jaz odrekala na nek način, ne? Jaz imam pač, bom rekla, že od 18 leta svoja pravila, ne. Saj veš, ko sem kruhu, olje točkala, meca pa nisem pojedla. Oh my God. Ja, pa kava si pila takrat. Ja, ne, se pijem še vedno. Jaz se ne bom odrekla več ničemur, ne odrekam se več. Res, jaz vsega pomalem, imam to zlato pravilo, da ne mešam ogljikovih hidratov in beljakovine, to pač zaradi tega sem tako šlank, pa brez celulita, precej verjetno, ne. Ker že od 18 leta v bistvu raziskujem to zdravo hrano, spoznam se na vse možne zadeve, imam tudi orang knjigo o tem napisano, v bistvu vse skrivnosti tega, ne. In v zadnjem času spuščam pa tudi kontrolo nad tem. A veš, začuti, kaj telo hoče in greš in uživaš in vse, ko uživamo, nam telo nič ne zameri, a veš. Najslabša stvar je pa slaba vest, a veš, to tudi v tej knjigi veliko pišem o tem, ne, ker imam spiritualni detoks, ne, res, to je top knjiga, res hard skrivnosti. Mislim, če ti uživaš v hrani, ti telo ne zameri. Res ne. In mi gledal, danes zjutraj mi pisala ena, ki je na mojem programu Kvantni preskok. Me je napisala, je uživala pač v Grčiji, ne vem, kje so bili. Je rekla, 3 kile sem zgubila, pa ful sem jedla. Sem rekla, ja, draga moja, uživala si. Sem rekla, pejt nazaj zdaj v tisto energijo. Pa prnesijo sem. Sem rekla, kje si jo pustila? Tam v Grčiji. Prpeli to verzijo zdaj sebe sama, ne uživijo. Bodi v tej energiji uživanja. Vsak dan. Zakaj bi mogli uživati sam na počitnicah? Pa sej na počitnicah, če ti ne znaš uživati čez celo leto na počitnicah, zboliš, ali te kaj boli, ali si kronično toliko utrujen, da te ne moreš uživati, pa rabaš še en teden dopusta, pa mislim, a veš, z dopustom ti bežiš iz svojega življenja, se pravi, če rabiš dopust, si precej fucked up. Hudo. Kva ti je recimo let 2-3 nazaj, je malo energije, danes ti je pa vse en? Ljudje. Ljudje. Ja, jaz sem imela zelo veliko toksičnih ljudi okoli sebe. Ampak to je spet izhajalo z meni, pač tisto, toliko sem, bom rekla, iskala ljubezen v napačnih ljudeh, ki
jo niso bili zmožni dati, ker sem jih ljubila, da sem se izčrpala. Ne? Tako da, ko pa enkrat dojameš, da se imaš vse tokrat, da rečeš, ok, ni bilo dosti tega vrška, a rabaš še malo, ne. Takrat pa potem začneš izbirati sebe. Tako da danes imam okoli sebe res srčne prijatelje. Ima moja fanta, sem sicer ločena, ampak ima moja fanta, ki sta moja največja veselje, se pravi, ona je moja 2 najstnika, ne. Z njima se imam res lepo, ne, jo moram sicer deliti z bivšim, kar je zame še vidno včasih malo težko, ker sem tako rada mamica. Ampak imam pa res okoli sebe ljudi, ki se med sebojno podpiramo in res ljubimo in skupaj ustvarjamo, tako da, evo, ljudje, ko imaš pravi krog ljudi, imaš vse. Res, ko imaš tiste lepe odnose, ko res rečeš, a veš, ko se z Bestičko mi dve peljava na more, ko nama 10 minut mine cesta od Gorice do Kopra v kino, ko rečeva, oh my god, ta stvar je že tam. Ja, to je. In mi, ne, pravno, veš, ko prijeva na plažo, pa govoriva, kričiva, veselje, radost, kot 2 mehne punčke sva, veš, sam še nama manjkajo lopatke, pa kanke, da se da kaj izmivke naredile, da bi se. Ampak to je to. A veš, to je tvoj. In to je v bistvu krog dušna, to je v bistvu že dušna skupina, to niso več tvoje sorodne duše in tvoji učitelji. To so res ljudje, s katerimi si prišel potem na koncu kot boniteta, ki te vesolje nagradi s takimi ljudmi, ki so sami res bombončki zate, ne. To je to odnosi. Tako da. Cool. A imaš še kakšen citat za finiš ali pa kakšen napotek v enem od 2 stavkih? Kratko mantro, to je to, a ne? Sem dosti povedala, po moje. Ja, nekaj. Enega si pa zdole. Živi sebe, daj fokus na se, ne. A veš, zadnjič me je na enem podcastu vprašala, kaj bi naredila drugače pri 20-ih, oh my god, ne, sem si mislila, ne. Ja, to je nehvaležno vprašanje. Ja, veš, ki je lahko debatiramo, ampak jaz bi rekla, pač, da bi dala fokus pač absolutno popolnoma na sebe. Začela bi živeti sebe in svoje talente. Jaz sem celo življenje živela samo za druge, razumeš, mislim, živeti za druge pomeni ne živeti sebe, tako da živi sebe. Živi sebe, fokus na sebe. In to je zelo. Najdi tisti talent, od katerega lahko dobro živiš. To je zelo dober nasvet, ker ga imamo čisto vsi in to je pot do obilja, to so prava vrata, ker če jih enkrat odpreš, cin. Tako da, to. In pa šport redana, ne, to je zelo pomembno, to vemo, ne. Se pravi, gibanje, zrak in pa na sonce vsak dan. Jaz živim na Primorskem, jaz imam skozi sonce in sem vsak dan najmanj 20 minut na soncu. Tu, če nimam časa, ga imam. A veš, na koncu, vzemi si čas. Yes. Ni, da ga nimaš, ampak ne vzameš se ga, da ima biti iskreni, ne igrati s pičorto, ne. Tako. To je to. The best. Ja. Hej, hvala za vse. Mislim, da smo kar velik strnila. Ne vem, koliko je bilo. Tako hitro je šlo. Ja, veš, ampak je. Tista pot od Gorice do Kopra. Cel paket. Hvala za tole energijo, za vas info, krasne napotke, modrost, znanje. Hvala tebi, David, jaz tako rada pridem. Sva na vezi, ne? Ja, tako. In narediva v prihodnje spet kakšno. Yes. Ej, srečno. Hvala tudi tebi, srečno. Ajde. Čau. Čau.